Res nekaj tednov nazaj dobim prijazno pošto, kjer piše, dedek Vras pride tudi letos med nas. A, koliko dela me je čakalo. Vsaki dan sem se moral lepo tako pobriti, počesati brado in lase in očediti svojo kučmo in svoj plašč. Kaj ti, ko pridem med otroke, moram biti dedek Mraz, kakor se spodobi. Tako je tudi prav. In zdaj začne moje največje delo v letu. Od jutrišnjega dneva naprej, pravzaprav od ponedeljka, se bom potepal po vaših vrtcih. Kožu zvrhan koš, joj že prišel je med nas, stari dobri dedek Mraz. Joj že prišel sem med vas, stari dobri dedek Mraz. Joj že prišel sem med vas, dobri stari dedek Mraz. Joj že prišel sem med vas, dobri stari dedek Mraz. Sem že mislil, da sem zgubil veselje do posluha, kaj ne? Ampak smo se ujeli. Pa dajmo še enkrat eno kitico. Siva kučma, bela brada, topel kožu, zvrhan koš. Joj že prišel je med nas, stari dobri dedek Mraz. Joj že prišel je med nas, stari dobri dedek Mraz. Ti zdravja, sreče, ljubezni in veselja v letu 2000, v letu 2000... 18, dedek Mraz! Je že 18... 2018! Srečno! Deliti darila, razveseljevati otroke je vendar nekaj najlepšega, kaj ne? Kako ste se pripravljali danes na ta... Kako sem se pripravljal celi dan? Vadim doma in ponavljam, da se mi ne bi zapletalo, ker ti nisem več najmlajši. Dobro večer.